Prvenstvo bo potekalo izključno v dvorani Stožice. Organizira ga UEFA v partnerstvu z Nogometno zvezo Slovenije in pa Mestno občino Ljubljana oziroma z Zavodom Šport Ljubljana. Prvenstvo bo potekalo po starem formatu, sicer z 12 reprezentancami. Te reprezentance so razdeljene na 4 skupine po 3. Prvi skupinski del poteka prvih 6 dni, na kar se igrajo tekme četrtfinala, potem pa seveda na izpadanje vse do finala. Glavne reprezentance, ki nastopajo, so Portugalska, Španija, Rusija, Italija in pa dodal bom še Slovenijo. V tem krogu jaz vidim tudi končnega zmagovalca. Glede na veliko število tekmovanj, ki nam jih je UEFA zaupala prej, ki so bila v Sloveniji zelo dobro organizirana in glede na odlične pogoje, govorimo o dvorani Stožice in na razvitost futsala v Sloveniji, mislim, da so to bili ključni razlogi, zakaj nam je UEFA zaupala eno tako veliko tekmovanje v organizacijo. Glede na to, da je slovenska futsal reprezentanca nekje v prvih 10 reprezentanc po kakovosti v Evropi, potem lahko rečemo, da je futsal na relativno visoki ravni, so pa še veliko možnosti za izboljšave oziroma za napredek. Gre za res odmevno tekmovanje, gre za odlične futsal reprezentance, ki bodo gostovali v Ljubljani in pričakujem, glede tudi na kakovost naše reprezentance, da se bomo tudi sami dobro odrezali in ob tej priložnosti bi res povabili gledalce v Stožice, da bodo gledali spektakel. Glede na to, da je domače prvenstvo, si normalno vsi s fantim želimo čim više uvrstitve. Kakšna je realnost, bomo hitro videli. Vsekakor je pa cilj jasen in mi si želimo v četrtfinale. Več ali manj so favoriti znani že kar neki lep čas. V bistvu ekipe, ki dobro delajo in ki imajo veliko poklicnih igralcev, so Portugalska, Španija in pa seveda tudi Rusija. Glede na to, da je to evropsko prvenstvo, verjamem in sem prepričan v to, da so vsi ti igralci zelo dobri in da so za publiko zelo zanimivi. Normalno pa je, veste, da je zvezda iz španske reprezentance Miguelin, pa tudi Ricardinho kot najboljši igralec pri Portugalcih in pa najboljši igralec na svetu. Pa obstaja še kupico dobrih igralcev, predvsem pa tudi neki mladi, ki prihajajo, tako da jaz mislim, da je to prvenstvo zelo zanimivo.